izbrati, če se želiš lotiti hujšanja uspešno, če želiš biti dolgoročno uspešen. Ok, danes bom govoril o tem, najprej pa naj te lepo pozdravim v pauzi za najem. Cilj pauze za najem je dati ti praktične, realne, poštene in uporabne informacije o tem, kaj je res za fit postavo, za fit počutje. In se pravi, danes bom govoril o dveh različnih pristopih, ki jih lahko ubereš. Odvisno pa je prvo od tega, kak tip si, drugo pa na kaki stopnji si, oziroma od obojega hkrati, kot boš videl. Kaj se pravi, najprej naj ti kar predstavim oba pristopa. Zdaj, ta pristopa sem jaz sam poimenoval, tako da pričakujem od kakih trenerjev, kakšne ideje, kako bi lahko poimenovali. Ampak se pravi, sistematičen in po občutku. To sta dve možnosti, ki ju lahko izbereš na poti do sixpackov, do vidnih trebušnih, do fit postave. In sicer, kaka je razlika med tema? Med sistematičnim, se pravi, v tem primeru računaš kalorije, uporabljaš MyFitnessPal ali kaj podobnega, veš, koliko moraš pojesti kalorij, veš, koliko moraš pojesti beljakovin in se pravi, si pripraviš obroke. Se pravi, imaš, ne vem, za 2 dni, en dan, 7 dni pripravljenih obrokov. To je en način, ki ga marsikdo promovira, ampak ki za marsikoga ni ustrezen. Se pravi, če si res tak sistematičen, če hočeš imeti vse napisano, vse preračunano, potem je ta načrt primeren za tebe. Ampak ne. Evo, se nadaljuje. Upam, da me niste izgubili. Daša prija, tako da zaradi tega me ravno zdaj kliče. Upam, da ne še enkrat. V glavnem se pravi sistematičen. Če hočeš imeti vse zračunano, je ta način za tebe, ki ga bom opisal kasneje še malo bolj natančno. Drugi način je pa po občutku. V tem primeru rabiš tri stvari. Prvo, moraš vedeti, kaj lahko ješ. Se pravi, imaš nek nakupovalni listek, kaj si pač kupiš. Drugo, kar je, moraš spremljati meritve. Meritve moraš spremljati tudi pri onem drugem načrtu, ampak ne toliko natančno. Tu moraš spremljati meritve, zato da veš, ali je bil teden uspešen ali pa ne. In potem moraš sprejeti, da ne bo rezultatov iz danes na jutri, ampak da boš mogel vse to skupaj ponavljati, en teden boš jedel, pa bo rezultat, se pravi, pa boš šla kilaža dol in boš vedel, da si na pravi poti. Pri tem boš upošteval samo osnovna navodila, to pomeni, da boš jedel, ne vem, dlan beljakovin, da boš jedel 500 ogljikovih hidratov, da boš pojedel 2 sadeža na dan in boš to pogledal na checklist in boš to upošteval. Se pravi, ta dva načina sta možna. Zdaj pa, kaj sem hotel dalje povedati je, kaj so prednosti pa kaj so slabosti. Tisti, ki hočejo sistematično, se dostikrat tega sploh ne lotijo prav. Se pravi, hočejo, ampak zato, ker nimajo časa za to, se raje ne lotijo spreminjanja navad in hujšanja oziroma jesti bolj zdravo, živeti bolj fit, zaradi tega, ker so nekako pod stresom v tem, da pač, da itak ne morejo, da itak nimajo časa, ampak v resnici ga imajo. To je, se pravi, tista slabost, prednost pa je, da v bistvu imaš kar dosti porihtano, če se tega dejansko lotiš, se pravi, imaš bolj primerna makrohranila, imaš več mineralov, vitaminov in podobnega. Ampak druga stvar, se pravi, zdaj pa če gremo na po občutku, tam pa je, se pravi, prednost ta, da se marsikdo lahko tega loti. Se pravi, marsikdo ve, če poje eno dlan beljakovin in če ve, kje so beljakovine na izbiro, potem ni težko tega narediti. Naprimer, v Superman programu. Ok, upam, da ste še z mano, Daša je trikrat klicala. Ok, v glavnem, kje sem ostal? Ok, se pravi, v Superman programu je delamo prvo po občutku. Zakaj? Damo ti nakupovalni listek, kjer pogledaš, se pravi, veš, kje so beljakovine in tiste beljakovine, ko so na seznamu, tisto izbereš. Se pravi, eno živilo od tam izbereš. Potem veš, kje so ogljikovi hidrati in izbereš eno živilo od tam. Kaj je pomembno je, da greš na začetku tedna ali pa kakorkoli po nakupih in da imaš tisto hrano, ko jo rabiš. In potem na koncu tedna moraš vedno spremljati meritve. In se pravi, določene stvari moraš narediti, ampak ni striktno, ne šteješ kalorij, ne računaš, ni tega. Potem pa se pravi, ko pa pridemo do nivoja, da vse to laufa, da imaš, da kupuješ stvari, ki jih moraš jesti, da poješ dovolj beljakovin, ker pri skoraj pri vsakem obroku ješ beljakovine, potem pa pride čas, ko lahko tisto sistematičnost dodaš. Takrat, ko pa pride, ko začneš računati kalorije, ko veš, da lahko poješ, ne vem, 2000 kalorij, ko veš, da mora biti od tega 120 ali pa 140 gramov beljakovin, ko veš, da ogljikovi hidrati pa maščobe nimajo veze, ampak so morajo biti samo v primerni količini. In to je pa potem v bistvu tista nadgradnja.
In v 90-dnevnem programu mi zaradi tega pol gremo najprej po stvarih, po občutku, se pravi prvih 6 tednov, da pridemo noter, da lahko potem nadgradimo malo bolj sistematično. Zaradi tega, ker če greš tako sistematično, ne glede na to, da si ti tak sistematičen, striktni tip, ne boš uspel tega, zato ker pač nijemo tega časa. Mislim, vsaj jaz ga nisem imel in večina teh naših supermenov in vadečih nima. Se pravi, ven nima časa trenirati več kot trikrat na teden, vsi imajo otroke, vsi imajo službe in podobne stvari. Ok, jaz iskreno upam, da vam je to pomagalo, se pravi, da ste dobili tisti, ki ste ful sistematični in ko bi radi računali, da ste dobili eno brco vrit, da ne, da dajte se spraviti, spremljajte meritve in da lahko, da pa tisti, ki ste pa že naredili korak naprej, da pa mogoče lahko naredite še boljši korak naprej. Ampak, noben naj ne pozabi, vztrajnost, meritve so pa predpogoj. Brez tega boš hitro obupal, zato ker ljudje smo različni in nekaj časa bo 1500 kalorij delovalo, naslednjič pa več ne in bo potrebno ali biti bolj vztrajen, ali kaj spremeniti, ali kakorkoli. Ok, upam, da vam je ta pauza za ne koristila, malo vem, da sem jo zakompliciral, ampak sem jo hotel zaradi tega, ker sem tudi Superman, Real Superman team skupini, tam, kjer so v bistvu, kjer te fitness stvari redno objavljam, sem jim obljubil, da rajimo neko tako osnovo, zaradi tega, ker potem se mi lahko pogovarjamo o tem, ali je obrok dober ali ni dober. Če teh osnov ne poznaš, potem je vseeno, da jaz govorim, kak mora biti količina obroka, ker lahko je velika, lahko je mala, odvisno, kaj nasplošno čez dan poješ. Če se ti je video zdaj koristen, če nisem preveč dolgovezo, prosim, deli ga naprej, prosim, komentiraj, če se ti je zdaj koristen in najlepša hvala še enkrat. Se vidimo čez približno 2 dni. Čau!